V tem trenutku, gospod Podbregar, koliko takšnih prisluhov je? Tak podatek vam se v javnosti ne moram dati. Mislim, da sem zelo natančno povedal z prsti moje roke. A kaj, ko je po podatkih, ki so pricurjali v javnost, direktor Sove podpisal več kot 3000 odredb za spremljanje mednarodnih zvez, za katere ni bila potrebna nobena odredba sodišča, ampak so se zanje odločili kar na Sovi. Prisluškivala hrvatskog premijera Ivu Sanadera i pri tome uhvatila gospodina Janšu da su se dogovarali o incidentima u Piranskom zaljevu. Da ona da se tole pogovarjala kdaj bo kakšen incident v Piranskom zaljevu. Za to, da mu je pomagal in se mu je zahvalil za incidente in je rekel, v redu, da sva dogovorjena. Ne vem, nekaj takega sem jaz slišal, da je bilo. Išče se najprej poročilo Sove premijeju, na katerem je rečeno to, kar je premijer trdil, da mu je Sova dala. To je prva stvar. Druga stvar se pa išče seveda te prisluhe, ki so bili vse so zelo osko mejene, že na osko časovno obdobje, če so bili dejansko izvršeni in če so bili izvršeni, kaj vse bi na teh prisluhov. Kot rečeno, vse to, kar sem do sedaj govoril, je resnica in to bom dokazal na sodišču. Ali ta dokument morda obstaja še vedno na vladi, ali ste si ga morda v kakšnem predalu zataknili, kakšno maro skrili? To je vprašanje za milijon dolarjev. Lahko povem tisto, kar je bilo, da je šlo v smeri umirjene situacije, ne incidentov. Jaz ne bom nič govoril o tem, kaj smo poslušali, kaj smo jaz govorim o pogledu v dokument, o pogledu v dokumente, v dokumentacijo. V tem trenutku bi rekel to seveda, da še zdaleč nisem pogledal vsega. Medtem ko se je doma nadaljevala burka z naslovom Sova, je eden izmed obeh ključnih akterjev užival v košarkaških uspehih naše reprezentance na evropskem prvenstvu v Alicanteju in se dal tam slikati in slišati. Rok je rekel, važno je, da rečeš, da sta se dogovarjala, se pravi v dvojini. Naš novinar je slišal, kar je slišal in videl, kar videl, ter to sporočil javnosti in s tem opravil svoje delo. Prvi korak bi lahko bil ta, da bi mediji objavili pogovor Janez Janša Sanader in da bi cela slovenska javnost videla, da se je gospod Rop lagal. Da vidim, da kolega Rop ni govoril neresnice. Jaz zvočnega zapisa nisem slišal, iz katerega bi izhajalo, da sta se dogovarjala o incidentih. Da sta se pa pogovarjala o incidentih, to sem pa slišal. O predlogu sklepa, ki ga je komisiji posredoval poslanec Zmago Jelinčič in sicer, da naj komisija za nadzor obveščevalno varnostnih služb ugotovi, da v dokumentaciji, ki jo je pregledala in poslušala, nikjer ni sledu v tem, da bi se politika Janez Janša in Ivo Sanader dogovarjala o incidentih v Piranskem zalivu, danes niso glasovali, ampak ga bodo skupaj s poročilom o aferi obravnavali na seji med 10. in 15. aprilom. Ne, danes o tem nismo govorili, imeli smo druge zadeve in čakam na tisti datum. Nestrinjenje z Jelinčičem pa je že izrazil poslanec Josip Bajt, član komisije iz Slovenske ljudske stranke, češ da ne ustreza resnici. Jaz upam, da to ne bo stališče oziroma da ne bo sprejeto kot stališče komisije. Zaradi tega, ker je to ugotovitev gospoda Jelinčiča. Ne ustreza resnici? Ja, to smo pa mislim že v nekaterih medijih zasledili in mislim, da in na podlage nekaterih izjav, ki sem jih dal tudi vam, enkrat v studiju ne odgovarjate mu. Jaz zvočnega zapisa nisem slišal, iz katerega bi izhajalo, da sta se dogovarjala o incidentih. Da sta se pa pogovarjala o incidentih, to sem pa slišal. Predsednik komisije pa pravi, da je Jelinčičev predlog o tem, da se Janša in Sanader nista dogovarjala o incidentih, ni dovolj celovit. No, jaz ne bi izdal zaključ konca pred celo zgodbo, tako da bo se to zvedelo, ko bomo poročilo obravnava in sprejeti sklepe. Jaz bi samo rekel, če bi bil sprejet samo ta sklep in tak sklep, kot je, bi prav gotovo zgrešil svoj cilj. Danes so člani komisije še enkrat odšli na sedež Sove in posnetek poslušali še trikrat. A si to, kar so slišali, še vedno različno razlagajo? Ne, ta posnetek ni več sporen, ampak šli smo ga pa še enkrat poslušati, se pravi ta posnetek, s katerim sta se pogovarjala, oba dva, zaradi tega, da smo se poskušali prepričati, da smo isto slišali, kar je bilo dejansko posneto.
Nobenih dogovorov ni seveda. In nekateri lahko poslušajo to še desetkrat in tega ne bodo slišali. Ne bodo slišali tistega, kar si želijo slišati. Ker tistega, kar si želijo slišati na teh posnetkih, enostavno ni. Jaz bi pa seveda pozval predsednika vlade, da umakne stopno zaupnosti vseh teh posnetkov in da javnost posluša, kaj sta se govarjala Rob Sanader in kaj sta se pogovarjala Janša Sanader in da si ustvarijo svoje mnenje, potem ko bi to na lastne ušesa slišali.